Ob zaključku šolskega leta pa so v Škocjanu pripravili tretji Knobleharjev festival. Številnim pred- in šolskim otrokom je vnovič ponudil obilico priložnosti za zabavo. Sproščeno in radoživo vzdušje je bilo na prizorišču ob Radulji zaslediti na vsakem koraku. Začeli smo s cirkuško predstavo v izvedbi teatra Cizamo, Cirke Cirkec. Kloven je potem otroke naprej zabaval z milnimi mehurčki. Otroci so v predstavi in ostalih klovnovih vragolijah vidno uživali. Najbolj všeč mi je ta kloven, ker žuglira. Na festivalu seveda ni manjkalo številnih družabnih in športnih aktivnosti. Maša, Nastja in Nina so tako predstavile dejavnost škocjanskega Twirling kluba. Twirling je preplet gimnastike, akrobatike, plesa in baleta, kjer pač plešemo s palco, posamezno s parom ali pa v skupini. Za ustvarjalne delavnice na temo poletja so poskrbeli v domačem vrtcu Radovednež, ki letos praznuje 50-letnico delovanja. Vabimo otroke, da se pridružijo in preživijo še en popoldne z vrtcem. Medtem ko so se otroci pri šentjernejskih skavtih, ki so razveseljevali tudi s pokovko, preizkušali v prižiganju ognja s krsilom, so na stojnici novomeške ribiške družine poprijeli za ribiške palice. Probam spraviti tole težko, probam spraviti v kozarček. Je težko? Danes se predstavljamo tukaj predvsem zaradi širitve članstva. Poudarek dajemo predvsem na mlade ribiče. Danes predstavljamo več vrst ribolova, ribiško hrano, poskušamo predstaviti tudi pravilno rokovanje z ribo. Nemalo zanimanja so ob ribičih požele tudi številne druge dejavnosti, ki so bile zaradi zadovoljstva najmlajših v veselje tudi staršem. Vse je super! Super! Lepo so se pripravili. Mečki ne vroče, drugače pa fajn. Po zdaj že nekaj letni tradiciji so na festivalu obdarili tudi lani rojene malčke in jim namenili medovito rastlino. Zadnje leta je to lipo kot simbol slovenstva in sreče v družini. Jaz sem zelo vesela, da se s tako simboliko pač obeleži rojstvo naših otrok. Tako da imamo že od sina in smo lepo raste, že 8. leto. Pravce divalna odušenja pa so v Hudi sopari sprožili domači gasilci. Otrokom se je namreč vodna osvežitev še kako prilegla.